Lep pozdrav vsem skupaj tudi v mojem imenu. Najprej nekaj besed o tem, kako je sploh ideja se rodila in kako se je potem razvijala. Nekako usporedno je prihajala pobuda, žal ga pričakujemo še predsednika krovne organizacije inženirske, Slovenske inženirske zveze, profesor Janeza Golomba, državnega svetnika, ki je nekako iz političnih krogov to idejo prinesel in pa seveda prinesel v zbornici, kjer je objavil predsednik matične sekcije gradbenikov dr. Zarnik in intervju v Financah, kjer je seveda predstavil stanje gradbeništva in pa vso problematiko in potem je seveda članstvo nekako pritisnilo na nas, da je zadnji čas, da nekaj storimo. In seveda pred volitvami je tista priložnost, namreč pogledali smo, kaj je bilo v zadnjih 3 letih narejeno od 10 točk, ki smo jih naslovili na takratno vlado oziroma še vedno aktualno vlado, praktično ni bilo narejenega nič. Ne. In potem smo rekli sami, že kot bolj, da tle ne more, smo premajhni, premalo pomembni in smo potem pozvali še vse partnerje, ki na področju gradbeništva nekako delujejo, tako društvo zbornice, kot tudi Zavod za gradbeništvo in pa obe univerzi, kjer ugotavljajo, da seveda število študentov drastično pada. In da kvaliteta teh, ki se opisujejo, je vedno nižja. Torej pomeni, da panoga je v prostem padu. Potem so se nam danes pri podpisu pridružili še tako Fakulteta za arhitekturo, kot Zbornica za arhitekturo in prostor in pa Združenje za trajnostno gradno, ki je tudi izjemno pomemben faktor, da se gradbeništvo razvija v pravo smer po svetovnih trendih v zelene, v zeleno. In glede na to, da je praktično število zaposlenih v zadnjih 6 letih padlo 100 tisoč na 60 tisoč, kar seveda nismo toliko občutili, ker je bilo tukaj veliko gradbenih delavcev, ki so se vrnili v svoje domov. Pred nami je pa zdaj naslednja faza, ko imamo veliko število inženirjev in pa arhitektov, ki pa bodo seveda tudi kmalo brez posla. Oziroma veliko jih je že zdaj in zapirajo biroje. In to je tisto, kar je najhuje, kar se nam lahko zgodi, da za naslednjo finančno perspektivo ne bomo imeli pripravljenih projektov in da ne bomo imeli svoje tehnične inteligence, ki bo znala, tudi če bodo izvajalci tujci, zaščititi domač interes. Ampak to ne nacionalni, ampak čist strokovni in pa finančni. Nič drugega. Glede na to, da smo imeli zadnjič 10 točk, smo jih zdaj združili samo v 5. Še vedno ustrajamo na ustanovitvi novega ministrstva za graditev ali direktorata, kakorkoli, ampak da je to samo po službo, smatramo, da je neustrezno, seveda je tudi neustrezno to, da so tako materiali na gospodarskem ministrstvu, gradna na infrastrukturi, požar na obrambnem in pa investicije razpršene po vseh ministrstvih, neusklajene, in seveda pogosto se dogaja, da pride do v bistvu velikih problemov pri zaključevanju javnih investicij. Potem seveda vsi kažejo na stroko, nihče pa ne pomisli, ali je politika naredila dovolj, da bi že v štartu investicije potekale tako, kot bi morale. Zagotovitev stabilnih pogojev poslovanja in zagon investicij, ureditev razmer na trgu inženirskih storitev in gradenj. To pomeni, da bodo vsi udeleženci vsebinsko ponujali podobne storitve in pa seveda cenovno primerljive. Ustvarjanje kakovostnih delovnih mest v gradbeništvu, tukaj gre za to, da je treba mlade zadržati, namreč mladi odhajajo v tujino, tako inženirji kot dobri obrtniki, namreč Avstrija jih z veseljem sprejema. Hkrati pa mi nimamo več ustreznih šol, ki bi te obrtne poklice, pa ne bo to kamnoseke, keramičarje, steklarje, ki so, to se pravi, niso navadni gradbeni delavci, ki bi jih ustrezno
izobraževala in usposabljala za delo. Vlaganje v znanje in strokovno usposobljenost zaposlenih v panogi, tako kot na vseh tehničnih področjih, tudi v gradbeništvu, znanje zelo hitro zastari in potrebno je celotno življenjsko izpopolnjevanje. To velja tako pri inženirjih, kot tudi pri ostalih gradbenih delavcev, zato izvajamo kar nekaj evropskih projektov Build Up Skills, ki grejo v to smer. Kaj pa bomo seveda s tem dosegli? To se pravi, da pod ena evropsko primerljivi multiplikativni učinek, ki naj bi ga gradbeništvo dalo, še v ostalih vejah gospodarstva, 2 do 3, dvig deleža gradbeništva, to se pravi z trenutnih 4% bruto družbenega proizvoda na 6 do 8, kar lahko oziroma pomeni 10 do 20 tisoč novih delovnih mest v gradbeništvu. Višja socialna varnost zaposlenih v panogi in večja atraktivnost delovnih mest za mlade za uvedbo dualnega sistema poklicnega izobraževanja, ki sem že omenil prej. To imajo tako v Avstriji kot v Nemčiji in seveda smo mi, mislim, da preveč lahko miselno v preteklosti za usmerjenim izobraževanjem odpravljali. Odgovorno ravnanje z javnimi financami in višja kakovost javnih gradenj. Tukaj treba gledati predvsem niže stroške v celotni življenjski dobi. Ne samo pri sami izgradnji, tudi pri vzdrževanju, upravljanju in na koncu ne nazadnje odstranitvi objekta, ki mora biti, se pravi, večina materialov recikliranih, tako da ne obremenjujemo okolja. In pa, kar se nam zdi pomembno, da je treba spodbujati koriščenje lokalnih potencialov gradbeništva, čeprav se ne smemo zapirati pred tujimi ponudniki, ampak vsekakor za enako ceno in pa enako kakovost storitve imajo povsod v Evropi domači prednost. Razen včasih pri nas, ko se zgovarjamo na nekaj, ampak vedno je, kamorkoli prideš, podjetja, ki izvažajo, se srečujejo z velikimi ovirami na vstopu na trge, tako pri certificiranju, kot potem pri sami izvedbi gradnji. Tako da tukaj pri nas spuščamo praktično iz tujine vse gradbene materiale, bistveno več bi lahko naredili na Zavod za gradbeništvo ima veliko pobud, vendar niso uslišane. Kot ste videli, smo podpisali vse v prilogi memoranduma, pa je vsaka od teh 5 točk podrobneje razdeljena z jasnim ciljem in pa ključne aktivnosti, ki jih predvidevamo za izvedbo teh ciljev. To je izhodišče za pripravo akcijskega načrta, to je pa drugi korak, ki ga bomo predstavili v nadaljevanju. To se pravi, takoj ko bo vzpostavljen parlament in pa nova vlada, pozdravljam profesor Jan Vita Goloba in ga takoj povabim k podpisu. Izvoli. Tako da smo, vsi, ki bo kar nekaj dal, da te bo še slikalo, tako vse ostale. Veš, bolj bom bolj lahko polno, ja, s polnimi pljuči tole, bolje pozno, kot nikoli. Absolutno. Rešimo viribus unitis ubi concordia ibi victoria. Bravo. Što ne ubija jače, tako možda. Ne znam da ti. Ja se bote na Google Translate, pa bote novinari prevedali kako. Ne, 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 ne. Hvala lepa gospodu Rencu. Zdaj čas za vprašanja. Nanje so podogovarjali vsi, ki so podpisali memorandum. Tako da beseda je pravzaprav vaša. Morda bi bilo dobro, če vprašanje naslovite, ne, na nekoga, tako da bomo vedeli, kdo bo odgovarjal, če ne se bomo tudi dogovorili.
Marijana Gribor iz Primorskih novic. Zanima me v programih teh političnih strank, natančneje Pozitivne Slovenije, tudi obet za oživitev Primorja. Zanima me, kako bi ocenili to pobudo, ali je to še možno, ali je o teh velikih gradnicah, ali lahko še nastane v Sloveniji, kot vaše pričakovanje mogoče. Ja, to je lahko moje osebno mnenje, težko je zdaj ocenjevati, ker ne poznamo vsega, kaj stoji zade, ne, in predvsem je za to potreben kapital. Ne. Če seveda imajo ta kapital, potem je to možno. Sicer smatram, da je to nerealno. Kakorkoli imamo še vedno v Sloveniji 10 in več srednje velikih gradbenih podjetij, z realizacijo 50 milijonov, nekateri tudi že proti 100. In seveda, nekatera od teh imajo tudi nek, to se pravi, že nek potencial, da lahko, da lahko prevzemajo, rastejo. In jaz verjamem, ne, da še s kakšnimi partnerji, mogoče tudi s kapitalom iz tujine, da se te stvari dajo narediti. Vsekakor bo potrebno iz teh srednje velikih gradbenih podjetij v prihodnosti, da bo, ampak to je tudi trg sam nekako teži k temu, da se bo formiralo tudi v Sloveniji zopet eno ali več večjih gradbenih podjetij. Seveda je pa to odvisno od tega, ali bo neka strategija, za katero smatramo, da je potrebna na nivoju vlade, ki bo seveda tudi tiste investicije, ki so najprej družbeno koristne, okolju prijazne in pa seveda ekonomične in imajo tudi širšo razvojno vlogo za celotno slovensko gospodarstvo, da bodo te investicije ustrezno pripravljene s projekti. Namreč dejstvo je, da je kar precej denarja na razpolago tako v Evropski investicijski banki kot v Evropski banki za razvoj, za katere pa je potrebno imeti dobro pripravljene in ekonomsko upravičene projekte. In če tega nimaš, potem na ta sredstva ne moreš štati. Doma pa jaz dvomim, da imamo v proračunu dovolj sredstev za take investicije. Zdaj jaz če lahko dodam, če tvoj komentar, se pravi, Zavod za gradbeništvo, pa tudi univerzi, mislim, se pravi, obe fakulteti smo s Primorjem kar uspešno sodelovali takrat, bom rekel, v zadnjem obdobju na številnih raziskovalnih področjih. Tako da lahko z gotovostjo trdim, da Primorje, se pravi, ne bom se spuščal v njegovo gospodarjenje, ampak z tehnološkega ali pa z kadrovskega vidika je bilo Primorje dejansko popolnoma primerljivo z vsemi evropskimi, bom rekel, večjimi podjetji, tisti, ki zdaj najbolj prosperirajo od Axione do Tecnalia ali kakorkoli, skratka, ki so na tem področju, in takrat, ko je šlo Primorje v stečaj, je žal vse so ti ljudje, ki so zelo veliko znali, imeli zelo veliko izkušenj, so se razporedili po drugih firmah, vendar s tem se je nek center znanja, tehnološki, bom rekel, center dejansko ničil. To je bilo takrat velika škoda, zdaj vprašanje se to da postaviti nazaj. Jaz upam, da se da, ampak kapital nista ti bolj. Matice Bršasnika, Finance. Med vašimi zahtevami v memorandumu je tudi ustanovitev novega ministrstva za graditev. Zdaj, prejšnja vlada in še ene nazaj so štiri ministrstva krčile. Kako boste upravičili to, da bi dejansko prišlo do ustanovitve tega ministrstva in kako, ne vem, ali boste se pač, boste zahtevali sklic kakršnega sestanka z novo vlado na to temo, ali kako sploh pač namoravate prijeti tega, da bi imel še eno ministrstvo. Ker vemo, da sploh v pol volitvah ne, prehaja do deljenja resorjev in tako naprej. Ja, vse razvite države imajo ministrstvo za gradbeništvo in še nekaj zraven, ali je to stanovanjska preskrba, ali je to infrastruktura, ali kakorkoli. Dejstvo pa je, da gradbeništvo kot v bistvu ena od osnovnih gospodarskih panog v razvitih državah zahteva sistematičen pristop. In tako kot je zdaj, temu ni tako. Ne. Ta razpršenost po več ministrstvih, neusklajenost,
je pripeljala do te situacije, kot imamo danes, z takim upadom in z neperspektivnostjo. Ampak trdno sem prepričan, da je zelo težko zagotoviti dolgoročno gospodarsko rast v Sloveniji, brez tega, da se tudi uredi področje gradbeništva. In kako zdaj, kako bo posamezna vlada, glede na to, katere stranke bodo pač dobile volitve, to reševala, mi ne postavljamo nobenih posebnih robnih pogojev. To je njihova stvar, ampak dejstvo je, da graditev zahteva, to se pravi, najmanj znotraj enega ministrstva svoj direktorat, kar pomeni, da tudi v nazivu ministrstva mora biti graditev oziroma gradbeništvo jasno navedeno. Spravi, da recimo lahko da pod ministrstvo za infrastrukturo recimo, ali kjerkoli, lahko pod gospodarstvo, včasih je bilo za gospodarstvo gradbeništvo, kakorkoli, ampak dejstvo je, da gradbeništvo z normalno 6-8% bruto družbenega proizvoda zahteva sistematičen pristop strani vlade. Mogoče še jaz en komentar ravno na to, torej gradbeništvo radi kompetentnega sogovornika strani vlade, torej gospod predsednik je že omenil inženirske zbornice problem njihovih 17 točk, mi na gospodarskih zbornicah smo rekli tudi, da smo števa koliko, sniči se skoraj nič. Imamo neko pri tepki sogovornike, imamo zadevo na več ministrstvih rezultatov v petih letih, kot je krize ni obeli. Slovenija ima en največji upadov panoge in pa mi smo z vidika organizacijskega vidika, kako je panoga pozicionirana v državi, ker gradbeništvo je v Evropski uniji še zmeraj izrazito nacionalna panoga, kako je to pa na Sloveniji postavljeno v primerjavi z drugih, kaže na to, da smo tukaj zelo zaostali in moramo imeti na nekaj ukrepov. Gre pa seveda za 60 000 delovnih mest, gre za kvaliteto, gre za multiplikativne učinke na ostale panoge in to je v pristojnosti držav, tukaj Evropska unija žal ne more kaj dosti pomagati. Bivši minister, sigurno ima dovolj izkušenj in... Namreč, ta program je zelo podoben tistemu, ker smo ga pretokli leti pisali, pa se je vse skrat pri financah ostalo, ker sem inder del. Jaz bi tukaj pri tem predlagal, da mogočilo bolj, namreč, ustanovitev ministrstva, je dokaj močna zadeva, ne? In jesen, ko smo se mi o tem pogovarjali v vladi, ni bilo kaj posluha za to, ne? Mogoče bi poskusil z agencijo, za gradništvo, koliko ima Marso, ne? In agencije so po mojem lahko dokaj močne, močni vzodi. Ker take agencije potem lahko pokriva tudi več ministrstv. Čist moje osebno razmišljanje. No, sigurno jaz predpostavljam, da glede na izkušnje v vladi je to rekel, kompetentno mnenje. Vprašanje je pa, ne, potem kako lahko agencija seveda rabi financiranje. Ne. To je ključno. Brez financiranja ne gre. Ne. Če bi to minister, to agencija zdaj dal kot nekaj nebodega treba zraven, samo zato, da bi formalno nekaj potem to ni dovolj. Ne. Zdaj, jaz smatram, da je še vedno direktorat znotraj enega od ministrstv, kjer je gradbeništvo tudi v samem nazivu ministrstva jasno izpostavljeno, da je to tisto, kar je potrebno. Glede financiranja, to je zgodba kot ARSO. ARSO je polno financiran notri ministrstva. Take vrste agencije so mislili. Ok, ARSO je neka druga zadeva, kot je. To ni gospodarska dejavnost. Ne? Okay. Če bi jaz lahko še dodal, pa se bi pripravljal na magisterenca, se pravi, jaz tudi imam svoje zadržke, kar se tiče agencije. Zdaj tist, kar je pa gospod Renar prej povedal, delitev, se pravi trenutno, da boste mora biti majhno razumeli, kaj je problem. Mi dejansko na področju Slovenije nam manjka kar precej tehnične zakonodaje. Tist, kar je bilo že prej omenjeno. Gradbeni proizvodi spadajo pod ministrstvo za gospodarstvo, graditev kot taka spada pod ministrstvo za infrastrukturo. In ti zakoni dejansko med sabo sploh niso usklajeni. Nam manjka celoten segment zakonodaje o vgrajevanju, se pravi, o vgrajenih gradbenih proizvodih. Tega dejansko sploh nimamo. In posledica, ki se nam zdaj dogaja, jo že kar nekaj časa, pravzaprav se kažejo v vseh problemih ali pa v
velikih problemih, se pravi, ki se pri teh evropskih operacijah, se pravi, v trenutni perspektivi še, ker dejansko niso natančno definirani, kaj lahko grejeno in pa kako mora biti grejeno. In tukaj so določene možne ključne interpretacije. In to je bilo tisto, kar je bilo prej omenjeno, vkolikor tukaj ne bo nekega skupnega imenovalca, bo še slabše poti sebe. Hvala. Imamo še predsednika. Ključna stvar oziroma pot, ki smo je v zadnjih letih prehodili, ni povezana izključno z milijardnimi projekti in z velikim budžetom in ministrstvom in tako dalje. Ključna stvar je, da v državi ni sogovornika. Torej, osebno poznam projekt standardizacije opisov v gradbeništvu, ki je en delček tega programa, ampak je naša izkušnja. Prehodili smo vse ministrstva večkrat. Nikjer ni bilo pravega posluha, v bistvu vsi so govorili, ja, fajn, to rabimo, ampak v bistvu nobene akcije. In ključni problem je, tako kot gospod navaja tudi, da mi nimamo reda. Mi nimamo reda, vemo, da pred za časa velikih gradbenih podjetij je mogoče nered odgovarjal, danes nam nered ne odgovarja. Zakaj? Zato, ker v neredu velja samo eno pravilo in to je pravilo močnejšega. Mi rabimo red v Sloveniji, tako na področju popisov, tako na področju javnega naročanja, tako na področju kakšne zakonodaje in to niso, to niso budžeti, 100-milijonski budžeti. To so mali zneski in dobra volja, ki se lahko uredi. In to je v tem programu ena od naših zahtev, da se naredi red. In v vsaki krizi je priložnost, da se naredi red. Da lahko na novi osnovi štartamo naprej. Vlada ima svoje sedež v parlamentu. Že v sedanjem mandatu je v parlamentu troje gradbenih inženirjev, ki v lahko veliki meri tudi bi in če vnaprej tudi bodo poskrbeli za zakonodajne, pa tudi posledično za izvršilne akcije. Žal se tega premalo zavedamo, zavedajo se pa tudi inženirji, pa ne samo gradbeniške branže, ampak tudi ostali, da ko pridejo v parlament, naj ostanejo inženirji. Da se zgodi lahko nemški fenomen, ker se gospa Merklova enkrat do dvakrat na leto uradno zahvali nemškim inženirjem za blagostanje nemške države. V nemškem parlamentu jih je 10-15% in njihova glavna skrb je rast in razvoj nemškega gospodarstva. Naredimo nekaj takega tudi v Sloveniji. In ta srečanje tukaj in tudi memorandum in tudi zbor za oživitev razvoj gradbeništva, to pot na področju gradbeništva, je tudi namenjen, da poskrbimo, da se inženirji v parlamentu zavejo svoje dvojne funkcije, tako politika kot profesionalca. Hvala lepa. Mogoče gre iz strani fakultete gradbene. Ja, hvala lepa, ker sem formalno gostitelj, ker ste v prostoru iz fakultete za gradbeništvo in geodezijo. Upozoril bi na eno zadevo, da kriza, ki se, kar smo zdaj govorili, kaže pri izvedbi, pri upadu investicij, število zaposlenih. Fakultete opažajo nekaj drugega, zaradi upada zanimanja za inženirske poklice na splošno. V tej družbi mladina rajše študira druga področja. Torej, tukaj je gradbeništvo prizadeto že zaradi tega dejstva. Ne vem, premalo predmetov, ustrezne vsebine, tehnologije in inženirstva v osnovnih in srednjih šolah. In tudi način izobraževanja na nižjih nivojih pelje, da je lažje delati v drugačnih poklicih. Gradbeništvo je odgovoren poklic. Ne vem, če z gadžeti, pa s prsti po ekrančkih lahko to dosežemo, morda na Google najdemo veliko rešitev, pa ne vemo morda, katera je ta prava. Pa če to pustimo, problem, ki ga videvamo na gradbeništvu je, da se upisuje manj študentov, kar morda še ni tak problem, ampak upisuje se manj zainteresiranih s slabšim znanjem. Rekli boste, jih pa selekcionirate, izberite najboljše. Težko je delati z nekom, ki ima na srednji šoli na maturi dobro ali zadostno ceno. Zato, ker so študijski programi, ki vlečejo drugam. To se bo pojavilo kot neka bomba, če hočete, čez 7 let, ko bojo te generacije prišle v prakso. Priznam v gradbeništvu se, da niso samo inženjeri, ki gre skozi univerzitetni poklic,
so tudi delavci, se strinjam. Vendar vemo, da ravno na teh inženirjih potem temeljijo rešitve, umestitve v prostor, dodana vrednost pri izdelkih, inovativne rešitve. Torej, če ne bomo to gradbeništvo v Sloveniji dvignili na normalni nivo, da bojo lahko slovenski inženirji večinoma našli delo tukaj, zdaj nam že študenti na drugi stopni uhajajo v tujino, ker je to vstopnica na evropski trg, nemški, avstrijski, kakšen drug. Če ne bomo našli za naše inženirje, ki končajo dela tukaj v Sloveniji, bo to gradbeništvo še v krizi, saj v tem strokovnem smislu, še leta naprej. Tudi če bo direktorat, tudi če bojo določena sredstva. Ali bo inženirjev premalo, kar je po svojem morda dobro, da si bojo malo konkurirali, ne? Da rečem, mi se tu poskušamo sicer prilagajati s kakšno internacionalizacijo, da bi študentom dali možnost odhoda v tujino. Najslabše je, če bi cvet inženirskih študentov ugotovil, da perspektive doma ni. Potem začnimo kar takoj predavati, verjetno najprej v nemščini, pa v angleščini, zato da so že takoj pripravljeni za delo v tujini. Odhajajo nam dobri študente tudi na doktorskih študijih, podoktorskih, ker je ustreznih, a ne kvalificiranih takih mest v Sloveniji trenutno ni. Torej izobražujemo, vlagamo v inteligenco, cena je tam nekje 500 000 evrov, kar priznajmo si, ne? Nekdo, ki je star 30 let, visoko izobražen, je cena med 500 000 in 1 000 000 evrov, se upravičujem, groba ocena, to so ocene, če se nekdo ponesreči, ne? Je to njegova vredno življenja v zavarovalništvu. Torej vsak tak strokovnjak, ki gre v tujino, a je to izvoz, ali je odliv, ali je izguba 500 000 evrov. Če gre 1000, verjetno si znate zračunati. Tako da bi na to upozoril, da moramo stabilizirati situacijo v gradbeništvu že zato, da bomo lahko normalno vzgajali kader, da bo ljudje zainteresirani za delo v gradbeništvu. Ljudje, ki se pogovarjajo po forumih, gradbeništvo je na črni listi poklicov. To se prenaša na vodarstvo, na okoljsko gradbeništvo in že na geodezijo. Torej, tiste študijske programe, ki jih ponuja ta hiša, ker se to, da rečem, preslika, v to hišo se ne splača priti. So izrazito sposobni posamezniki, težko je graditi samo na nekaj, študenti. Tako da želje univerze, verjetno tudi Maribora, tudi konkurenca se tukaj povečuje, se vemo, da bojo šole v Novem mestu jutri, v Celju je že, višjih šol je veliko, konkurenca nas spravlja v slabo situacijo, verjamemo, da smo lahko v Sloveniji dobri, verjamemo, da dajemo ustrezne znanje. To bo sicer praksa povedala. Tako da upozoril bi na to potencijalno nevarnost manjšega števila kadrov v prihodnjih 7 do 10 letih, če se bo to stanje nadaljevalo še nekaj let. Mi težko pridobimo ustrezen, da rečem, potencijal iz srednjih šol. Hvala. Ne bi kaj dodajal, da se strinjam s tem, ne. Edino, največji poudarek bi dal na internacionalizaciji, to delamo mi, ne, internacionalizaciji naših študijskih programov, torej sodelujemo z kvalitetnimi univerzami v naši soseščini, v Gradcu, potem v Budimpešti, v Zagrebu. Nam je dosegel še obrtnih bolnicah. Pa povračam nazaj, da se bomo rekli, zdaj, da ne bomo govorili samo o inženirjih in velikih podjetjih, je treba obrniti pozornost tudi na male obrtnike, male in mikropodjetja, predvsem družinska podjetja, ne, ki nosijo zelo velik del te krize in pomankanja vizije strani države. In sicer v obliki dela na črno, nelojalne konkurence in neučinkovitega nadzora inšpekcij nad delom na črno. Ne. To je zelo velik problem in če se to ne bo kratkem rešil, zato malo gradbeništvo pri nas kaže zelo slabo. To malo. Kratko mi zanimati. Hvala. Kakšno vprašanje? So še kakšno novinarsko vprašanje. Če ne bi pa jaz sam ponazoril, ne, kako se to drago plačuje, ne, to se pravi to padanje, tako gradbeništva kot inženirstva in celotne stroke v Sloveniji, T6, ne, to se pravi, če gremo T4, 5, 6, ne, pri vsaki je manj slovenske stroke, slovenskih izvajalcev in cena je vedno višja. Ker seveda tuji dobavitelji ti zaračunajo davek na neumnost in to seveda plačujemo vsi davkoplačevalci. In tega bi se morala vsaka vlada zavedati, ko išče prihranke. Torej, jaz bi
iz Sokana. Jaz bi potrdil to, kar sem prej slišal glede strokovnosti. Mislim, da ne samo bodoče, jaz to pažam, zazirom na to, da sem precej star, ne, in da vem, kako smo enkrat delali. Vem, da je že zdaj velika razlika in da včeraj sem bil recimo v Davči, kjer so odpirali čudovito cesto. Na hitro sem ugotovil, da bi lahko bila bistveno cena narejena. Bistveno cena narejena bi bila, če bi imeli več inženirjev, da bi to dal projektirati večjim inženirjem. Ne, da dobi projektiranje tisti, ki je najcenejši. In najcenejši projektant bo pač dal tisto na papir, ko mu bo prvo pač odpadlo na pamet. In če še ni vrhunski strokovnjak, ker sigurno ni, ker vidimo, da recimo za zidarje grejo, vsak gre rajši za kovinarja, za mehanika, za ne vem kaj drugega, za zidarja, za te poklice gre pa tisto najslabše izgleda, da je isto postalo tudi pri inženirji gradbeni. Jaz sem zgrožen, ko gotovim včasih kakšen objekt, ko točno ve, da bi se ga dalo narediti bistveno boljši, če bi napravil recimo pet variant. Ne more ti prva stvar, ki jo daš, ki jo zamisliš, da je ta prava. Vsako stvar se da narediti ne na tisoč, na neskončen načinu, ker nekaj daš v prostor. Je v vsakem prostoru, ki je različen od drugega prostora za isti podobni objekt, je drugače, drugače temelji, drugače eno, drugače drugo in je treba iskati variante, ne pa iti z neko šablon. In tu mislim, da inovativnosti spet ni, zato ker recimo dosti krat sem dobil v razpisu, da ne smem ponujati nove variante. Ja prosim, v štartu mi nekdo uniči mojo idejo po inovativnosti. V štartu ne smem razmišljati svojo glavo. Moram dati pač, recimo, če sem izvajalec, jaz ne moram delati po projektu, ki vem, da je narove. Dobro, če nekaj ugotovim, da je narove armatura, da se bo porušilo, ko bo zgrajeno, sem dolžan in moram to povedati, da se to ne bo naredilo kot izvajalec. Ampak istočasno bi moral povedati tudi, da je nekje recimo trikrat preveč betona, ki je popolnoma brez potrebe vržen v zemljo. To se dogaja, ne? Mislim, da in to je bilo zdaj dogajano tudi v Davči in tudi marsikjer drug objekt poznam, kjer je bi lahko bil tudi 20-krat cenej, kot je bil. Ne. To je pa katastrofa. Ne? Jaz lahko samo potrjujem vaše besede, ker so pred leti tudi parkrat skupaj sodelovala na raznih takih projektih in so se iskale rešitve. In ob tej situaciji, ki se nam dogaja na cestah, se spominjam, kako so železnice, ne v zadnjih 10 letih, ko praktično se ne dogaja skoraj nič, ampak 20 let in več nazaj, kako so z minimalnimi sredstvi stare mostove 150 in več let sorazmerno racionalno vzdrževale in popravljale. In iskale najbolj ekonomične rešitve, ki so takrat seveda nekako spravile, da je bila večina starih mostov ponovno usposobljenih za promet, seveda pa naslednjega koraka, po celoviti prenovi železniškega omrežja, ni bilo. Ne. Tako da železnice so pred 20-30 leti dejansko, ko smo, se pravi predvsem v času, ko smo se osamosvojili, ko ni bilo več vezano na beograjski cip, se je v Sloveniji vzpostavila stroka, ki je dejansko te mostove uspešno obnavljala. Sorazmerno zelo majhnimi finančnimi sredstvi. In to je nekaj, kar se na cestah praktično ni nikoli dogajalo, ker je v denarja preveč. Zdaj, ko ga je pa v trenutku zmanjkal, je pa šok. Ne. In bo treba z takim pristopom, kot ste ga vi omenil, verjetno tudi ponovno določene stvari se tako lotiti. Z glavo. Prosim. Da bi jaz še samo dodal, kako naprej. Zdaj od leta 2004 do 2014 lahko rečemo, da je za gradbeništvo izgubljeno 10 let, skoraj drugače. Do leta 2004, preden smo, ko smo bili v fazi pridruževanja Evropske unije, smo koristili evropska sredstva, fare, ISPA, to praktično smo bili nadpovprečno uspešni. Od leta 2004 do leta 2013, zdaj smo nekje na 60% programa, ki se je zaključil 31.12.2013.
Zdaj, za kam so bile vse te projekti, je bil izredno dobro postavljen operativni program in to vendar. Zakaj so se kasneje koristila ta sredstva, je vprašanje. Zdaj se pač neke podpise, pogodbe so, vendar, a bojo tele ta sredstva res vložena v tisti razvoj spodbuda, če tako rečem. Zdaj, ugotovili smo nekaj, ne? Sam trg ni rešil nič. Ne? Trg je uničil dejansko slovensko gradbeništvo. In spet se je treba vrniti nazaj v 30-ta leta in reči, uspodbuditi, kaj lahko uspodbudimo, zgolj z investicijami. Avstrijci recimo, ko so v krizi, gradijo tunel. Zdaj trenutno gradijo 30-kilometrski tunel Koralka. Če kdo razmišlja še 5 minut naprej, bo ugotovil, da to pomeni, da smo Slovenijo izolirali. Se pravi prometni tokovi bodo šli mimo Slovenije, ker ne rabimo več vožnje. To smo že ugotovili, če se že vozimo po cestah, ne ugotovimo, da Jugoslavija je črna luknja. Zdaj smo ugotovili še nekaj zastrašujočega, po mojem. Ne. Šlo je recimo, južni tok je šel mimo Slovenije. Ne. Oziroma, zdaj to dejstvo ni dejstvo, jaz ga razumem tako. Ne. Se pravi, nimamo tudi skrbe za to. Recimo, to so tudi možnosti, ki pomenijo razvoj. Zakaj? Zato, ker vse to pokrivamo mi z svojimi lastnimi sredstvi. Lahko in ta evropska sredstva, oziroma kjerakoli, to, kar je predsednik tudi govoril, lahko mi izkoristimo, lahko mi uporabimo, dodana vrednost ostane tukaj. Če se pa slovensko gradbeništvo poruši, bomo pa jutri za naše lastne sredstva plačevali tujcem. Ma ne samo delavce, tuje delavce, tudi inženirje, zato, ker nas ne bojo rabili, tudi tu bo rabil fakulteto potem. Bo rekli, pa se lahko študirate v Avstriji. Se v Avstriji lahko študiramo, dobimo še štipendijo. Vendar to ne pomeni, da bomo potem pri nas dvigovali cenu. Ne, se pravi, infrastrukturni projekti, ne zdaj TEŠ je ratu razpet. Samo tle lepo postavljam, brez TEŠa slovenske energetike ni. Zdaj, kaj se s TEŠom dogaja? Ne, to pač to drug razprava o tem. Samo slovenske energetike tudi ni brez hidroelektrarne. Še vedno imamo 2 teravata potencijala, ki ga lahko izkoristimo, kar pomeni, se pravi, Savo, Muro in še kaj. Zdaj delamo na eni študiji Mure, recimo, kaj se dogaja. Avstriji imajo 23 elektraren in v mejnem profilu pravijo, zdaj bomo imeli pa tam okoljsko tako urejeno in ugotavljamo, da imamo mi probleme s tem. Mura se pograba in se odlaga na spodnji Muri in na srednji Muri in prihaja do poplav zaradi tega. In rešitev je edina taka, kot v Avstriji, zgraditi hidroelektrarne, vendar Avstrijci nima interesa. Bomo mi raje kupovali električno energijo. Tako, kot sedaj v Nemčiji. Prehod na okoljske, ko bi rekel, na te obnovljive vere, se pravi beri veterno energijo, sončno energijo, pomeni, da Nemčija trenutno plačuje največjo ceno, najvišjo ceno za električno energijo. Se pravi, vedno nehajmo se slepiti, da te stvari imajo, so povezane vsak, vzrok ima neke posledice in slovensko gradbeništvo, to je vse skoraj zgodovini, ali pa gradbeništvo nasploh je bil promotor, ali pa tisto gonilo razvoja. Zdaj se nehimo se piti, da bo to kar trg nekaj rešil. Trg bo rešil tako, ja, da bojo tujci prišli, mi bomo pa plačali. In denar, ki ga bomo mogli, ki ga bomo dali za te stvari, bomo mogli nekje druge zaslužiti. Bomo mogli prodajati kaj? Kaj bomo pa prodajati? Tudi na kmetijstvu smo iz 80% prišli na 20% samo skrbe. Kaj bomo pa jutri prodajali? Naravo. Jo uveramo. Postav še tega. Turizem. Kaj? Prašimo se. Gradbeništvo je osnovna gospodarska delavnost. Se pravi, temelj tudi vseh znanosti ostalih. Strojništva, elektro in ostalih. Prva znanost. To bom pač pa mogoče še zvedno. Hvala. Zdaj pa dajmo še en krok novinarjem. Smo toliko povedali, da sploh naučem več nečem slišati. Ja, jaz po vsem tem, kar je bilo rečeno, jaz mislim, da je problematike in dela za ministrstvo več kot dovolj. Do tega, zabrav, zgovarjati se, ne, da se bo to samo rešilo, se ne bo. Tudi priprava večjih variant, več variantnih rešitev in pa izbor najbolj ekonomične rešitve ni možna, če se to prepušča trenutni situaciji na trgu.
Nekdo mora to koordinirati in voditi. Zato še enkrat podarjam, da so naše zahteve, mislim, da popolnoma upravičene in bomo ustrajali naslednji korak v državnem zboru. Profesor Jan Bit Golob, tebi bom takrat predal štofetno palco, ti si naslednji, ki to v državnem zboru prevzema in takrat bomo pa dejansko prišli z res konkretnimi z akcijskim načrtom in verjamem, da bo tudi politika znala temu prisluhniti. Hvala za zaupanje. Če bom preveč sitn, bojo poslanci državni svetovci. Če ni vprašanj, potem bi zaključili. Zahvalila bi se vsem prisotnim za sodelovanje, za udeležbo.